Na začetek februarja bo šel znak retrogradnega Merkurja. To pomeni, da moramo biti previdni, ko kaj kupujemo in na kak način. In pa tudi potrebna je previdnost pri odločitvah, pri podpisovanju pogodb in sorodno, možne so neke napake. Retrogradni Merkur, tja do 11. februarja, pa še nekoliko dlje, je pametno izkoristiti za popravljanje stvari iz preteklosti, za večjo introspekcijo vase in predelovanje določenih notranjih zadev. Ni pa to nek spodbuden čas za začenjanje novih večjih projektov, sploh če so ti projekti povezani z trgovino, računalništvom, telefoni in sorodno. Če pogledamo prvo lunacijo v februarju, je to že 4. februarja polna luna. Seveda, kot sem že večkrat povedala, se čuti vpliv polne lune že kak dan prej, 2 dni ali pa lahko tudi 3 dni prej. Čas polne lune je vedno čas viška energije. Tokratna polna luna je dokaj spodbudna, saj je Koten Jupiter lahko prinaša pozitivne novice, bolj optimističen pogled na življenje. In pa tudi spremembe, ki so konstruktivne, torej opazujte okrog, če so kakšne posebne priložnosti in je treba tudi izkoristiti priložnosti, ne? V to polno luno se poveže še Uran na pozitiven način in ravno tako sporoča, da je tisto, s čimer bomo zmagovali v času polne lune, torej vpliv polne lune traja tudi še kakšen teden kasneje, ne? Bo to, da se odpremo novostim, da se povezujemo, da sodelujemo in da iščemo nove, drugačne načine reševanja problemov. Vreme predvidevam, da bo jasno in lepo, no, vsaj kolikor lahko vidim iz te karte, a ne. Vpliv polne lune, smo rekli, traja en teden, včasih tudi 2 tedna, vendar vmes pride še zadnji krajec. Zadnji krajec bo 12. februarja. V karti zadnjega krajca je Koten Pluton, kar pomeni, da mogoče bo treba kakšno stvar bolj zares vzeti, kaj spremeniti, preobraziti. Sam krajec pa se veže pozitivno na Mars, kar pomeni, da bomo intenzivni, energični. In nas vse skupaj nas vodi v malo bolj resen čas, čas dela, intenziven čas, vendar lahko tudi zelo konstruktiven čas. Ravno zato, sploh če se bomo z neko tako intenzivnostjo delom soočali s stvarmi, so možni potem tudi uspehi. Luna od zadnjega krajca vedno bolj izginja, s tem izginja tudi naša energija. Torej, v času od zadnjega krajca do mlaja lahko računamo, da je energije manj in to je tudi čas zaključevanja, ne čas novih začetkov. Vendar že tik pred mlaj se bo zgodil 19. februarja, lahko čutimo neko novo energijo, nekaj, da bi stvari spremenili, da bi obrnili drugače, da bi se stvari spremenile. Torej, energija tokratnega mlaja bo nekoliko zmedena, lahko nosi neke na plano neke neprijetne novice, predvsem bo šlo za neke blamaže pomembnih ljudi ali pa kakšne škandale in tako naprej, pač nekdo bo ob dobro ime. V čustvenem smislu je tudi možnost malo več žalosti, saj je Koten Neptun v kvadratu s Saturnom, kar lahko pomeni ali strahove ali žalost. Sam mlaj se zgodi pa na zadnji stopinji vodnarja, tako da tudi to nam daje vedeti, da bo to obdobje nekega končevanja, zaključevanja in sorodno. Kar se vremena tiče, predvidevam, vedeti seveda ne morem, ampak predvidevam, da bo več megle in bolj vlažno vreme, a ne? Glede na to karto, a ne? Prvi krajec je samo še poglablja energijo, ki smo jo spoznali že pri mlaju, torej tisto neko energijo povezano z nekimi strahovi, dvomi, notranjimi in pa zadevo še nekoliko poglobi. V bistvu so Kotni, Lilit, Neptun, Kiron, Saturn in Luna, vse skupaj v enem takem širšem križu,
v znamenjih gibljivega modusa, kar nam da vedeti, da neka negotovost prihaja na plano, na splošno, je malo manj veselja, malo več čustvenega odzivanja, malo več negotovosti, malo več občutljivosti. Mogoče za nekatere tudi kar psihično zahtevnejši čas, za druge samo čas, ko pač stvari ne bojo energične, dinamične in tako naprej, ampak bo več strahu. Vremensko zna biti malo več mraza, ampak spet glede na karto. Vpliv je, 25. je prvi krajec, 25. februarja vam dar vpliv, se lahko čuti že nekoliko prej. In dejansko ta vpliv samo nekoliko še dodatno ukrepi isto energijo, ko smo jo čutili že pri mlaju. Kaj ne rečem, vse veste, no, stvari poskusimo z sami najti neko veselje, neko energijo, neko dinamiko ali skozi šport ali skozi kaj drugega. To obdobje lahko prinese na dan neko blamažo, neko sramotitev ali pa neko neprijetno informacijo vezano na vero, na duhovnost, vero, religijo, nekaj v tem smislu, no.